Predstavljamo vozilo Volkswagen ID4, letnik izdelave 2022, za 40 tisoč provoženimi kilometri. Zaščita zadaj, brez poškodb, zadaj desno, prema, vzmet, vložilnik, so odlično stanju. Enako na levi, prema, vzmet, vložilnik, odlično hranjeni. Podvozje, nepoškodovana, zaščita spredaj, brez poškodb, spredaj levo roka, vzmetenje, vse odlično hranjeno, enako na desni, roka, končnik, vzmetenje, vse odličnem stanju. Odbijač spredaj je nepoškodovan, plotišče spredaj levo, nepoškodovano, pneumatika letnik 2022 za 5,2 mm profila. Vrak vozila na levi strani je nepoškodovan, plotišče zadaj levo, nepoškodovano, pneumatika letnik 2022 s 5,1 mm profila. Odbijač zadaj, nepoškodovan, platišče zadaj desno, brez poškodb, pneumatika letnik 2022 s 5,2 mm profila. Prag vozila na desni strani, nepoškodovan, platišče spredje desno, nepoškodovano, pneumatika letnik 2022 s 5 mm profila.